Posnetek pričenjamo s tem vrhunskim posnetkom in temle fantom, ki vozi to mašino. Zadaj pa vidimo cel kup mladih tekmovalcev, ki se bodo danes pomerili, kje? Kanuji! Državno prvenstvo velikem kanuju, osnovna šola Jurija Dalmatina Krško. Nasip ob reki Savi. Potujemo proti Brežicam. Tam bo namreč danes potekalo državno prvenstvo v velikem kanuju, ekipa kolesari, kaj lepšega kot iti na tekmovanje s kolesom. Naš retro žan pa na ponju. Za ponja ni ovir, noben makadam mu ne pride do živega. Prispeli smo na prizorišče državnega prvenstva. Organizator je se osnovna šola Brežice. Tukaj so postavili šotore in bomo videli, kako bo se skupaj zgledali. Naši so prišli, tukaj jedo malico, nato pa, ko si bodo nabrali moči, bodo šli v čovne. Brežičani so pripravili prisrčen sprejem, predvsem pa sladek. To je skupinski posnetek naše ekipe. Takole zgledajo, lepi in barviti ter mladi in uspešni. In še nastop. Vsak čon ima tudi trening, tako da se naučijo in navadijo za poznejše tekmovanje. Vsake upravljajo menjavo, vadil je čon JDKK2, zdaj pa grejo noter mlajši. Nimajo butve, ampak v redu njim za zameriti. Fantje gredo gledati, kako drugi veslajo, da bodo imeli izkušnjo. Poglejte, to je že prva tekma. Šola s prilagojenim programom. Med čakanjem na štart si naši krajšajo čas s petjem. Super, to pomeni, da so sproščeni. Devetošolci. Malo zapuščajo šolo in pogrešali jih bomo. Dobra generacija so. Malo se bo pričela kvalifikacijska tekma. Naši so že pripravljeni, tako rekoč. Kmalo pred štartom šteje čas. Osnovna šola Jurija Dalmatina. Pri tegu in osnovna šola Brežica. Poteka sklejevanje. Jurija Dalmatina, stoj. Brezovica tudi stoj. Stoj, Brezovica, ustavi se. Pripravljeni, pozor, štart! Gremo, gremo, gremo! Krčani so, kot kaže, kar dobro štarteli. Jada, fantje, na polno! Zelo dobro, zelo dobro. Super. Če bodo skole nadaljevali. Morda malo v levo, bomo videli. Brezovica od zadaj. 200-metrska proga se nam ne zdi daleč, vendar mislim, da je kar poštena. Kvalifikacija tudi Brežice in Koper. Zgledata kar hitri ekipi, tako da bom videli, kdo bo imel boljši čas. Še enkrat, to so šele kvalifikacije. Malo bo štartala naša druga ekipa, to so mlajši učenci, oziroma učenci iz 8. razreda, večino. Razen kar mali je sedmošolec, ampak nič hudega, enako so stari. In fantje so štartali, no so moč, naj jih moč drži do konca. Štart je kar uspel, golja od zadej je malce krmari, upam, da bo pomagal. Bravo fantje, ajde, do konca. To so kvalifikacije tudi za naše mlajše člane, moje posebni kategoriji. Upam, da se bodo ujeli, sedaj se malce korigirajo, pogovarjajo, kako bi čim boljše startali. Bomo videli, kako jim bo uspelo. Karkoli bo, bomo zadovoljni z njim. Start! Ajde, fantje! Hvala. Ajde, fantje, gremo! Zelo dobro se držijo. Prvico v čovnu. Sicer v šoli naravi smo imeli veslanje, kajake. Lovro se dobro drži od zadaj. Ajde, fante, gremo, gremo, gremo! Bomo videli, kako bo v silju. Kaj, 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 ka
najhitrejšim čolnom v kvalifikaciji. Ja, Bohinjska Bistrica izjemno, tudi naši so se zelo doborili. Čani prihajajo v cilj, to so osmošolci, ki so se lepo borili, bravo. Sedaj na izločilnih bojih Krško 1 proti tradicionalnem nasprotniku Kopru. Obe ekipi sta zelo dobri. Komu bo uspelo vrstiti se naprej, bomo videli. Startali so bolje Krčani, bomo videli, kako bo do cilja. Ajde, fanti, ajde! Upam, da držijo do konca. Vodijo za en čovn, do cilja ni več daleč, mogoče 80 metrov. Naši se zelo dobro držijo, drži ritem! Videli, če bodo zdržali do konca. Grem zelo dobro. Aj tako vztraja še. Ajde fanti, ajde fanti, tudi Matija navija. Glejte ga. In upam, da zdaj zadanejo cilj, kajti tudi to je potrebno. Super. In naši gredo naprej, bravo fanti. Tole sedaj je polfinalni boj med našimi. In ekipo neznano katero. Ali bodo naši zmagali in prišli v finale? Ajde, Gašper! In naši so se vrstili v finale! Naš vodonosač Matija bo prinesel vodo našemu taksistu za vodo, ki bo predal pijačo ženim. Finalistom državnega prvenstva v kanuju, bravo. On kar napeto čaka. Na vrsti sta še zadnja dva čovna. Finalna čovna med Krško ekipo in Bohinjem. Kdor zmaga je državni prvak. In štartali so naši. Naša ekipa, ki je osvojila srebrno medaljo na državnem prvenstvu v velikem kanuju. Šlo je pa za las. Poteka podelitev. Krško 1! Opa! Bravo, fantje! Srebrna medalja na državnem prvenstvu v velikem kanuju. Tole zgleda podelitev vodja podračnega centra. Danes se sicer ni obril, ampak mu ni za zamerit. In pokal preme. Krmar Gašega. Bohinja 1. Bravo, športniki. In vračamo se že proti Krškem. Oni pozitivnih vtisov. Vreme je čudovito, končno pravi maj, tako kot mora biti. Vidimo se na naslednjem javljanju. Čau, bav!